Jure Godler pove na glas, kar si vsi mislijo. Ti, Aleš, daj povej, kakšno državo ne boš pričaral, ko boš naš novinjen? Da bomo res živeli v državi, v kateri se bomo vsi počutili doma. Država, v kateri se bomo vsi počutili kot doma. Razen čez gej, ateist, samohranilka, tujec, begunc ali pa če narediš splav. Vsi ostali pa kot doma. Ta teden z Juretom Godlerjem. V četrtek ob 22.20.